Nami, kaj se dogaja v okolici Rovinja, točno, če ste? Ja, v okolici Rovinja je v zgodnjih jutarnjih urah prišlo do požara na eni ladji za prevoz vozil, tako imenovane ro-ro ladji. In ladja še je tokom dneva se je na njej še razplamtel požar, kateri traja še danes, še zdaj. Kaj so pogotovili, za kakšen razlog za Ma to teh notranje? podatkov pravzaprav preciznih nimamo, kaj bi bil vzrok požara. Niti nimamo prav pravih podatkov, kaj naj bi se trenutno tudi dogajalo. Vemo samo, da ne bi poskušali ladjo gasiti s pomočjo letal in tudi plovil, vendar do sedaj, po naših podatkih, to ni še uspelo. In kdaj ste dobili podatke o tem, da je prišlo do nesreče? Do nesreče smo dobili že podatke že takoj ob sami nesreči preko uprave za pomorstvo. Prvi ukrepi oziroma prve večje dogajanja so pa začele zjutraj okoli 7. ure. Torej je bilo to ponoči. To je bilo nesreča, ne bi bila, podatki niso sicer točni, nekje med 4. in 5. uro zjutraj. Oziroma nesreča, tale izbruh požara. Zdaj pravijo, da lahko pride do ekološke nesreče. Lahko pride do ekološke nesreče celo do sem, celem Jadranskem morju, prav do slovenske obale. Je kakšna nevarnost za slovensko obalo? Seveda nevarnosti ne moremo nikoli izključiti, to je tako realno dejstvo. Zdaj o sami velikosti tega onesnaženja ali o katastrofi, jaz moram reči, da imamo premalo podatkov, da bi o tem govorili. Je pa seveda obstaja neka abstraktna nevarnost, da bi, če bi do onesnaženja, če bi do izpusta te količine težke nafte, ki naj bi jo ladja imela, seveda prišlo tudi do našega morja. Za jutri simulacija, Ja, kako bi izgledala? tako je. Evo, sem 7.2.2000. Kako ste pripravljeni ukrepati, No, če mi smo pride? že zjutraj prevzeli te prve ukrepe, za katere imamo tehnična sredstva in tudi moštva. Tako smo dali v pripravljenost vsa moštva in vsa tehnična sredstva. Vendar, glede na podatke, glede na zadnje podatke, to zaenkrat ne bo še šlo v uporabo. Sploh ne vemo, no, če bo prišlo do tega izlitja v morje ali kako bo to v kompletu izgorelo. Drugače smo imeli tudi v opazovanju naše letalo. Če bi prišlo do kakšnega madeža, da bi nas tudi obvestili. Tako da spremljamo pač potek dogodkov in pa smo tudi na liniji z hrvaško stranjo, koliko bi prišlo do kakšnih večjih sprememb, ki bi vplivali tudi na naše območje. Kako je pa z novimi čistilci v luki? Bi tudi te se aktivirali, če bi prišlo do sem? Absolutno, absolutno. Vsa razpoložljiva sredstva bi bila uporabljena, če bi onesnaženje prišlo oziroma se približevalo našemu morju in obali. Tukaj nobena sredstva ne bi bila izključena, ker namreč zavedati se moramo, da morje je samo eno majhno, zelo občutljivo in da je v bistvu last nas vseh. Ne samo nas, ki delamo tako ali drugače na tem, ampak prav vsakega našega. So vas Hrvati zaprosili za kakšno pomoč glede tega izliva, ki je bilo v bližini Rovinja? Hrvati direktno ne, ker po mojih informacijah mora Hrvaška uradno zaprositi Slovenijo za pomoč. Smo pa seveda v Luki Koper na vezi s civilno zaščito in ukolikor bo potrebno, bomo seveda z našima dvema ploviloma priskočili na pomoč. So poprosili za pomoč Slovenije? Zaenkrat ne še. Uradne zaprosila za pomoči s hrvaške strani ni še bilo. Bilo je samo povpraševanje o naših tehničnih sredstev, ki bi jim lahko nudili v prvi fazi za pomoč. Torej, vi ste se ponudili za to, da bi tudi Mi nismo pomogli? se ponujali, mi smo pač povedali, katera sredstva bi lahko jim v prvi fazi dali, seveda s pogojem, da se onesnaženje, če do njega pride, ne širi na slovensko stran. Smo odvisni tudi od vremenske napovedi? Absolutno, absolutno. Pri širjenju onesnaženja je zelo pomembno vreme, tokovi, tudi temperatura morja, hitrost izpusta v morje in vse to je en kup parametrov in kup splet okoliščin, ki potem lahko tale madež zapeljejo
ali proti Hrvaški obali, Slovenskem morju, Italiji in tako naprej. Aha, in... Tako da kakšno napovedovanje je zelo, zelo nehvaležno. Kako pa vremenska napoved kaže? Vremenska napoved za enkrat, kolikor bi prišlo do onesnaženja za našo obalo in za Slovensko morje, je ugodno. Namreč v naslednjih dneh je predvidena burja oziroma severovzhodnik, kar pomeni, da bi sej površinsko onesnaženje odnašalo stran od naše obale. Najlepša hvala.